Dobrodošli na sedmi spletni razpravi, ki jo organizira pisarna Evropskega parlamenta v Sloveniji. Tokrat bomo z gosti govorili o tem, kdaj in kako do cepiva proti novemu koronavirusu. Z nami so evropski poslanec dr. Milan Brglez, pozdravljeni. Evropska poslanka Irena Joveva, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Profesor dr. Roman Jerala, vodja odseka za sintezno biologijo in imunologijo z Kemijskega inštituta v Ljubljani, lepo pozdravljeni. Dobar dan. Profesor dr. Borut Štrukelj z Fakultete za farmacijo Univerze v Ljubljani, dobar dan. Lep pozdrav. In dr. Zoran Stančič, vodja predstavništva Evropske komisije v Sloveniji. Čez nekaj minut upamo, da se nam bo pridružil tudi Jure Gašparič, državni sekretar z Ministrstva za izobraževanje in znanost. Pogovor bom povezovala Petra Prešeran, gledalce, ki nas spremljajo preko Zooma in prenosa v živo na Facebooku, pa vabim, da se nam pridružite z vprašanji v spletni klepetalnici. No, najprej pa za par besed prosim vodjo pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji, Manjo Toplek. Hvala, Petra. Lep pozdrav vsem skupaj, dobrodošli. Hrepenimo po cepivo, toda pot do njega je precej zahtevna in dolgotrajna. Verjetno nikoli v zgodovini ni bilo toliko znanstvenih skupin po vsem svetu, ki bi bile vpletene na tak drugačen način v iskanje cepiva. Med njimi so tudi slovenski znanstveniki in veliko veselje mi je, da danes gostimo dva vodilna slovenska strokovnjaka, profesorja dr. Romana Jeralo in profesorja dr. Boruta Štruklja. Dobrodošla. Prav ta teden je Evropska komisija predstavila strategijo za cepivo proti novemu koronavirusu. Njen osrednji namen je pospešiti razvoj, proizvodno in razpoložljivost varnega cepiva in to v časovnem okviru od 12 do 18 mesecev. Evropske poslanke in poslanci so že v svoji aprilski resoluciji zahtevali, da morajo biti cepiva, kot tudi zdravljenje in diagnostika, dostopni in cenovno ugodni povsod po svetu. Temu pozivu se je pridružila tudi predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, ki je dejala, da bo Evropska unija storila vse, kar je v njeni moči, da zagotovi, da bodo imeli vsi narodi tega sveta dostop do cepiva, ne glede na to, kje živijo. Na koncu bi se še enkrat lepo zahvalila vsem današnjim govorcem za njihovo prisotnost, za njihov čas, in veselim se razprave. Hvala. Hvala, Manja. No, kot je že omenila, strategija EU temelji na dveh stebrih, in sicer, da se zagotovi proizvodnja cepiva v EU in da se zagotovi zadostne zaloge za njene države članice. No, drugi pa je, da se prilagodi regulativni okvir EU izrednim razmeram za pospešitev razvoja, odobritve in razpoložljivosti cepiv. V podporo znanstvenim ekipam je Evropska unija mobilizirala milijardo evrov v sklopu programa EU za raziskave in inovacije EU Obzorje 2020. V okviru tega programa je financiranih 18 projektov in 140 ekip po vsej Evropi. Evropska unija je organizirala tudi spletno donatorsko prireditev za zbiranje sredstev za cepivo, v okviru katere je bilo do konca maja zbranih skoraj 10 milijard evrov. Po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije se je klinično testiranje na ljudeh začelo doslej za 10 cepiv, še več kot 120 jih je v predklinični fazi. Kot je omenila že Manja, tudi na Kemijskem inštitutu v Ljubljani so že začeli testiranje za cepiva proti COVID-19 na miših. Doktor Jerala, ali lahko na kratko predstavite vaš projekt? Rezultati poskusov na miših naj bi bili znani julija. Kaj si obetate in v čem se vaš projekt razlikuje od številnih drugih, ki potekajo v tujini? Ja, ste za znanstvenike mogoče nekoliko nehvaležno govoriti o prihodnosti. Raj govorimo, ko so rezultati objavljeni, ampak tukaj je seveda izredna situacija in mogoče je največ odziva bilo deležno na Twitteru, kjer sem omenil, da smo imeli nekoliko težav s pridobivanjem dovoljenja. Ja, torej, ko je začela velika kriza, spomnimo se, kakšna je bila situacija marca, predvsem Italija je praktično gorela, takrat smo se odločili, da moramo narediti, kar lahko v naših močeh. In smo ugotovili, da imamo znanje z tega področja, tako z področja imunologije, sintezne biologije, ne na zadnje imamo tudi laboratorij za živalske eksperimente na Kemijskem inštitutu, zato smo rekel, da poskusimo z neko strategijo. Mislim, da je še vedno to ideja, ki jo testiramo, potrečeno rezultati bodo znani enkrat pod koncu
Julija, mislim, da je še zmeraj inovativna in mislim, da je predvsem pomembno pri tem, da poskusimo čim več poti. Ne? Ne moramo vse staviti samo na eno, na en tip cepiva in če se izkaže, da mogoče ne deluje čez pol leta, čez eno leto, pa potem začeti spet sve znova, ampak mislim, da je potrebno začeti več usporedno. V svetu poteka, mislim, da okrog 160 prijavljenih postopkov za pridobivanje cepiva, 10 jih je trenutno v kliničnih raziskavah. Torej, imamo dve platformi, za obe imamo že dovoljene in že izvajamo eksperimente na živalih. Ena je na nanostrukturiranih domenah virusnega proteina, drugi je na virusu podobnih delcih, za katere menimo, da bodo mogoče imele neke določene prednosti, ker le moramo vedeti, da ni nujno, da bo cepivo enako učinkovito za starejše, za mlajše. Ne vemo, ne nazadnje, kakšni bodo stranski učinki. Pri SARS-u se je pokazala potencijalna nevarnost, da cepljenje celo poveča odziv in mislim, da je potrebno torej imeti, kot rečeno, več jajc v košari za to, da vidimo potem in gremo naprej z tistimi, ki bodo najboljša. Vmes se nam je uspel pridružiti tudi dr. Jure Gašparič, državni sekretar z Ministrstva za izobraževanje in znanost. Lepo pozdravljeni. Ja, lep pozdrav, hvala lepa in še enkrat opravičilo. Na direktoratu za znanost je zatajila komunikacijska tehnologija, da se opravičuje. Tudi to se zgodi. Dr. Štrukelj, vi ste že v več intervjujih ocenili nekako, da bi po optimističnih scenarijih lahko prvo cepivo bilo na voljo jeseni. Brala sem, da ponovadi pri razvoju cepiva traja več kot 10 let, preden pride do uporabe. Zato se pojavljajo nekateri pomisleki, da bi lahko imelo to cepivo večjo verjetnost za neželjene stranske učinke. Kaj pravite na te pomisleke? Ja, hvala lepa. Drži, skratka, dogaja se nam nekaj neverjetnega v znanosti in v razvoju. Gre za sodelovanje, obenem pa tudi za tekmovanje med različnimi inštitucijami. Pri tem to ni samo farmacevtska, biotehnološka industrija, ampak tudi inštitucije, kot so univerze. Inštituti, profesor Rijerala je lepo pokazal, ne, da na kemijskem inštitutu dejansko ne samo da razvijajo z izjemno inovativni pristop, kar je zelo pomembno. Torej, za znanost imamo zdaj priložnost, tudi glede na sredstva, ki se vlagajo, da bomo naredili določene platforme, ki nam bodo dale možnost za razvoj naprej. Ni nujno, da bomo uspeli v prvem eksperimentu narediti optimalno cepivo, vendar seveda, če ne vlagaš v nek razvoj, potem tega ne bo. In na ta način mislim, da smo res naredili en preboj. Kar zadeva cepivo pa tako, gre za varnost in učinkovitost. In veste, učinkovitost je pravzaprav pod varnostjo. V Evropski uniji, v vsaki državi, ki je del Evropske unije, je zelo pomembno, da smo poenotni, kaj pomeni varnost. Varnost v Evropski uniji ni isto kot varnost na Kitajskem. Če povem, ko Evropska agencija za zdravila, ki je seveda nekako v okviru registracijskih postopkov ugotovi, da je neko cepivo dovolj varno in učinkovito, bo dovolila sproščanje. In tukaj imamo še veliko neznank, vendar na začetku pandemije smo bili optimisti, sedaj smo pa pravzaprav ta optimizem gre naprej. Neverjetno, kako hitro se razvijajo cepiva, nekako bi lahko izpostavil tri farmacevtske biotehnološke družbe, ki so že v drugi fazi, tretje faze, tudi v drugem delu tretje faze in nekako pričakujemo do konca septembra rezultate. Kaj bi bil rezultat? Da so tisti, ki so bili podvrženi cepljenju, razvili protitelesa, ki nas bodo ščitili pred samo nadaljno okužbo. Oziroma, okužba lahko pride, ampak se ne bo širila po celicah našega organizma, kar je zelo pomembno. In iz tega vidika smo še kar optimisti, je pa seveda res, da je Evropska unija namenila izjemno veliko sredstev, kar je prav, zato da bomo prišli čim prej do varnega cepiva. Tukaj Evropska unija ni sama zase, ampak gre seveda za povezavo z Združenimi državami Amerike, z Kitajsko, Japonsko, tako da verjamemo, da je v krizi možnost preboja in skratka glede na to, da se rezultati kažejo v pozitivo, verjamem, da bomo do konca leta imeli, ali pa mogoče zato prej, dobre rezultate in mogoče prva cepiva na voljo. Gospa Joveva, v Evropi pa tudi po svetu se v zadnjih letih krepi ta odpor do obveznega cepljenja. Ali menite, da se bo z odkritjem cepiva proti novemu koronavirusu ta trend spremenil in kakšno je vaše stališče do obveznega cepljenja?
Ja, zdaj tle jaz vidim problem predvsem v dezinformacijah, ki jih je po mojem mnenju v teh zadnjih treh mesecih še veliko več, kot jih je bilo prej, pri kakšni drugi krizi, recimo migrantski, me to malo skrbi, ne, kar se tiče, se pravi, obveznega cepljanja oziroma odnosa do tega. Zdaj, če mene vprašate osebno, jaz to zagovarjam, s tem, da seveda mora biti vse, kot smo že povedali, varno in učinkovito in jaz zaupam stroki, absolutno zaupam stroki in nimam čist nobenih težav s tem, da se to ne bi dalo. Zdaj, anticepilci kot taki, nažalost, je zelo težko prepričane, no, tako bom rekla, ampak jaz vseeno mislim, da je treba delati na tem. Zdaj, a bo cepljanje tudi v tem primeru na koncu obvezno ali ne, jaz ne vem in se niti ne želim opredeljevati za tega v tem trenutku, ampak vidim problem predvsem, no, v teh dezinformacijah ogromno in konc koncu tudi obnašanje določenih voditeljev političnih, no, recimo predsednik Združenih držav Amerike in tista njegova šala ali karkoli je že to bilo o pitju belila, nekako ni prispevala pozitivno k vsemu skupaj. Tako da tudi politika ali pa del tega, del politike je kriv. To pač moram reči. Moramo reči bobu bob in določeni voditelji res ne gledajo na vse skupaj na pravi način oziroma na ljudi, ampak so zelo egoistični. Konc koncev tle pridemo tudi do geopolitike, ampak o tem bomo najbrž govorili kasneje še kaj. Gospod Štrukelj, ste želeli nekaj dodati? Ja, hvala lepa. Torej, zelo se strinjam z poslanko Jovevo. Seveda, skupna akcija nekaj prinese, ampak dajmo začeti prenehati mogoče siliti izrazoslovje, kot je to obvezno cepljenje. Eto, vse, kar je obvezno v demokraciji, sproži neke revolte, sproži revolte, ki so lahko upravičene ali pa tudi ne. Absolutno smo za cepljenje, jaz sem sam izjemno močno delujem na področju edukacije, kaj pomeni cepivo in tako naprej. Vse, pogledajte, na koncu koncev živimo, pričakovana življenjska doba je 85 let, recimo v poprečju, pa slišimo naše babice in dedke, kako imamo slabo hrano, onesnažen zrak, ogromno stresa in tako naprej. Na začetku prejšnjega stoletja je bila pričakovana življenjska doba 50 let. In kaj mislimo raziskovalci, kaj je bilo tisto, kar je prineslo res napredek cepiva pa antibiotiki. Tako da, če se vrnemo cepiva, obveznost je nekaj, kar nam ni všeč. Ampak tukaj so načini, kako narediti ne samo odgovorno cepljenje, ampak kako lahko naredimo v bistvu program. Program pomeni sledeče. V redu, dragi starši, ne želite, da je vaš otrok cepljen. Nič hudega, to je vaša odločitev. Vendar ta otrok ne bo smel v osnovno šolo, v vrtec, ne bo se smel družiti z ostalimi. Skratka, so načini, kako naredimo en sistem precepljenosti, tak, kot je recimo v Skandinaviji, kar je naš model. Sam toliko o tem obveznem. Ne? Skratka, govorimo o obveznem, dejansko pa bomo naredili verjetno na ta način, da bo ne samo priporočeno, da bo program, ki bo izključil tiste posameznike, ki se ne želijo cepiti. Hvala. Dr. Brglez, 6 članic Evropske unije je v javnem pismu predsednici Evropske komisije prejšnji teden opozorilo na kaotičen odgovor Evrope na pandemijo. Pozvali so k koordinaciji razvijanja cepiva sredstvi EU. Predlagajo tudi javno nabavo cepiva in obsežno klinično testiranje zdravil proti COVID-19. So kritike o tem kaotičnem odgovoru Evrope upravičene? Ja, najprej lepo pozdravljeni še enkrat. Mislim, da so do določene mere upravičene zaradi tega, ker vsaj takrat, ko se je pričakovalo, da bodo države znale se koordinirati in da bodo znale koordinirati svoje še zlasti zdravstvene sisteme v prvi fazi odziva na pandemijo, torej takrat, ko je zadeva prihajala k nam dejansko, je bila na nek način se je vsaka počutila prepuščena sama sebi in zaradi tega je v bistvu delovala v lastnem interesu in brez evropskih inštitucij še tisto malo koordinacije glede nabave zaščitnih sredstev, ki se je potem spostavila, pravzaprav ne bi bilo. Z tega vidika ja. Z vidika tega, kje se pa zdaj nahajamo, torej v bistvu pri točki razvijanja zdravila, cepiva ali pa pri tem, da se vsi zavedamo, da je potreba podpirati javno zdravstvo, razvijati te sisteme, tukaj pa sem malo večji optimist.
Tukaj pa zadeve gredo v pravo smer, ampak še vedno. To ni zdaj odvisno zgolj od evropskih inštitucij, recimo tudi od volje Evropskega parlamenta, ampak je Evropski parlament zgolj so zakonodajalec skupaj z državami članicami. In če ne pridejo skupaj, so potem zadeve lahko pravzaprav problematične. Ampak mislim, da na tej točki in na točki v bistvu razvijanja cepiva, ki bi bilo dostopno, ki bi bilo učinkovito in varno, ni problema. In tudi tukaj se sredstva najdejo. In preprosto ni politika v Evropi, ki bi se upal iti proti temu, če to pravzaprav koristi tudi njegovemu prebivalstvu. Dr. Stančič, v sredo je Evropska komisija, kot smo slišali, predstavila strategijo za cepivo. Velik poudarek v tej strategiji je na solidarnosti. Kako v tem kontekstu komentirate, da so Nemčija, Francija, Nizozemska in Italija združene v zavezništvo za cepivo s farmacevtsko družbo AstraZeneca podpisale sporazum za nabavo 300 milijonov odmerkov cepiva? Hvala lepa in tudi za začetek lepo zdrav z moje strani še enkrat. Jaz bi sam najprej rad poudaril to, da pravzaprav je dobro za državljane, da razumejo postopke, ki potekajo na tem področju. Prvo imamo pravzaprav več vrst aktivnosti. Prva zadeva so raziskave in inovacije. Te se med drugim financirajo tudi iz programa Obzorja 2020, ki je Evropski program za raziskave in inovacije. V njega gre torej samo za to področje podločitva, ki smo jih sprejeli pred kratkem, gre vse skupaj okoli 150 milijonov evrov, s ciljem dejansko podpirati raziskovalne in razvojne inštitucije v raziskavah in inovacijah. To je en del. Pomemben delček tega je to, da pravzaprav grejo vse te raziskave in inovacije dejansko v velike meri v javno dobro in pomemben element tega je tudi platforma za delitev podatkov na tem področju. Zelo smo zadovoljni, da v vseh teh aktivnostih sodelujejo najboljše raziskovalne in razvojne inštitucije v Sloveniji in želimo raziskovalcem, inovatorjem veliko uspeha pri tem. To je en del. Drugi del, ki je zelo pomemben, je pa dejansko pomoč pri proizvodnji cepiva, ki upamo, da se bo razvilo v kratkem času. Logika, kot je bilo že rečeno, je taka, da stavimo na več jajc, imamo v košari, skratka ne želimo mi zbrati nekoga, ki bi bil pravzaprav najboljši, najbolj uspešen, najhitrejši, ker ne znamo v tem trenutku predvideti, kjer podjetje bo to naredilo. Postopki, kot je bilo rečeno, trajajo kakšenkrat zelo, zelo dolgo časa. Tukaj upamo, da bojo postopki tudi raziskav, proizvodnje, potem tudi kliničnih preizkusov čim krajši. Kot je bilo rečeno, imamo verjetno okoli dobrih 10 podjetij, ki pravzaprav so v različnih fazah teh predkliničnih poskusov in upamo, da bomo, torej, ker želimo zdaj s to strategijo narediti, je pomagati podjetjem, da bi že začele s pripravo na proizvodnjo. Zato imamo sredstva na razpolago, predvideli smo torej financiranje iz inštrumenta za nujno pomoč, ki je na razpolago in na ta način lahko omogočimo, torej, da bo ta čas, odkdaj bo prišlo do dejansko torej končanja kliničnih preizkusov, do končno tega, ko bojo pravzaprav cepiva na razpolago državljanom čim krajši. Zelo pomembno je to, moramo se zavedati, da ne želimo pristati na strategijo. EU je tukaj sama, EU first, zato ker smo soodvisni od vseh držav. Če bo šlo kaj narobe, recimo na drugem koncu sveta in da tam ne bi imel cepiv recimo na razpolago, bo to imelo samo vprašanje časa, tudi posledice na nas, na Evropsko unijo. Tako da tukaj želimo imeti tudi to globalno dimenzijo pod nadzorom. Konkretno glede na vaše vprašanje, pa se bi rad podaril, da Evropska komisija v svoji strategiji gradi na izkušnjah oziroma na prvih korakih, ki so jih dale posamezne države članice. Tukaj je bilo nekaj držav članic, ki so pripravile že določene korake in na podlagi tega mi želimo zbrati skupaj vse države članice. Ne moremo delati samo na podlagi tistega, ker se torej samo na podlagi financiranja tudi strani evropskega budžeta, ampak želimo
razširiti koalicijo, naš cilj je, da bi bili na teh aktivnostih, da bi sodelovali vse države članice, torej vseh 27, in da bomo skupaj pripeljali do tega, da bomo imeli cepivo na razpolago za vse državljane članice. Rad bi podaril to, da gre pravzaprav torej na tem delu aktivnosti gre za pomoč podjetjem, zato da bi lahko postavile proizvodne aktivnosti, ki bi pripeljala do tega, da bi prišlo do čim krajšega časa za proizvodnjo cepiv. Cepiva seveda bo treba pa naknadno tudi kupiti, ne? Tako da tukaj je potrebno, da bomo tudi ugotovili, kakšne imamo na razpolago ustrezne evropske inštrumente, hkrati bodo pa bo nakupi potem potekali usklajeno po evropski ravni s sofinanciranjem oziroma financiranjem tudi strani držav članic. Dr. Štrukar, želeli ste nekaj dodati, potem še gospa Joveva takoj za vami? Lepa, čisto na kratko, mogoče dopolnitev vašega vprašanja, zakaj 300 milijonov odmerkov. Gre za to, da je AstraZeneca, farmacijska družba, skupaj z Oxfordu univerzo nekako najdlje. Delujejo na področju DNA virusov, oziroma genskega materijala, ki izhaja iz DNA osnove in so tako daleč, da kaže, da bodo nekako mogoče prvi, ko bodo lahko prikazali tudi rezultate zadnje faze. Moramo nekaj vedeti, ne? Tukaj Evropska unija ni prva. Torej, Združene države Amerike so zaprosile za 400 milijonov odmerkov in uložile v sklad za razvoj ravno konzorcija AstraZeneca 2,3 milijarde dolarjev. 100 milijonov je šlo obljube torej odmerkov v Anglijo in v ta del, potem je pa tukaj sva Evropska unija. Ampak čisto mimo glede, ker se profesor Roman Irala premalo hvali, ne, torej njegova tehnologija ali tehnologija njihove skupine je inovativnejša od tega, kar ta trenutek je dela farmacevtska družba AstraZeneca, super tehnologija, ampak sva torej res govorimo o inovativnosti in najdlje so. Pričakujemo, torej skratka, da bodo v zelo kratkem času pokazali ne samo učinkovitost, ampak tudi varnost in to je pravzaprav konj, na katerega stavi ta trenutek tako Evropska unija, kot tudi Združene države Amerike in Anglije. Hvala. Hvala. Gospa Jova, izvolite. Jaz bi samo majčkam bi dopolnila, zato ker glede tega zavezništva ne, in potem strategije Evropske komisije, ker tista časovnica je bila mogoče malo nerodna z tega vidika, da je mogoče takrat javnost to razumela kot neko neusklajeno zadevo, ampak zdaj po vsaj najnovejših informacijah, ki jih imam jaz, bo šlo to za sodelovanje, torej bosta in zavezništvo in Evropska komisija združeni v teh aktivnostih. Tako da, kot je že gospod Stančič rekel, no, bo šlo za pomoč v tem smislu in se tudi dogovarjajo že za te določene prenose pod Evropsko komisijo, da bi šli določeni že te načrti, ki so že bili nekako izpeljani strani tega zavezništva. Tako da sam toliko, ta časovnica je bila takrat mogoče je malo čudno izpadla, ampak v resnici je bo šlo za sodelovanje na koncu. Hvala. Dr. Gašparič, EU vlaganja v znanost in inovacije so pomembne za slovenske znanstvenike in raziskovalce. Slovenska znanost ima zaradi svoje relativne majhnosti, ključne prednosti in koristi od mednarodnega sodelovanja. Kako jih še okrepiti? Se slišimo? Evo, zdaj vas pa slišimo. Izvolite. Spet tehnično težave, pardon, še enkrat. Ja, hvala lepa za besedo. Zdaj, če mi je dovoljeno, bi samo dodal kratek komentar k temu, kar je profesor Štrukelj rekel, ne, ko je poudaril, to se mi zdi res zelo pomembno, ne, pomen znanosti, razvoja in inovacij pri premagovanju te krize. On je rekel, da ravno razvoj zdravil in cepiv so bistveno povečali življenjsko dobo. Ne. Tukaj bi jaz vendarle rekel, da je treba še širše pogledati. Ne. Vsak družbeni problem je širši, multidisciplinarni problem, če ne bi bilo v zadnjih 150 letih razvoja kanalizacije, vodovoda, če ne bi bilo takšnega vlaganja v razumevanje družbenih neenakosti, ne v kvaliteto zgrad, etc., v boljšo in varnejšo prehrano, ne, potem ne bi bili tukaj, kjer smo. Ne. In takšen je pravzaprav tudi naš pogled, pa pravzaprav je takšen tudi pogled celotnega evropskega raziskovalnega prostora, tudi na premagovanje te krize. Ne. Treba je pravzaprav oziroma multidisciplinarno pristopiti k reševanju te problematike. Zapravi vse raziskave in inovacije, ne, v prvi fazi seveda, v prvo fazo postaviti seveda
raziskave usmerjene v iskanje in razvoj zdravila oziroma cepiva, ne, v sekundarno raven, ne, pa tudi vsa ostala znanstvena področja, ne, s katerimi lahko naslovimo vse izzive, s katerimi se soočamo. Ker dokler ne bo učinkovitega cepiva dostopnega za vse, to vprašanje ste prej odprli, ne, in dokler bo seveda bodo obstajali tudi znotraj populacije določeni zadržki do uporabe tega cepiva, ne, bomo morali seveda na podlagi izsledkov vseh drugih znanstvenih disciplin se ustrezno prilagoditi in pripraviti na to življenje. In to pravzaprav tako vidi tudi Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport ta trenutek to situacijo in vse finančne vire, tako nacionalne kot evropske vire, ki jih kombiniramo in evropski so seveda znotraj tega tudi ključni, ne, pravzaprav skušamo alocirati in usmeriti v iskanje odgovorov na to, kar sem načel. Ne. Sistem financiranja slovenske znanosti ta trenutek je še relativno kompliciran, prizadevamo si sprejeti novi raziskovalni zakon, ki bi zagotavljal stabilnejše in tudi obsežnejše financiranje slovenske znanosti, ampak zaenkrat je v srednji vir so programske skupine, ki jih financiramo preko javne agencije za raziskovalno dejavnost. Ne. Znotraj tega smo povečali financiranje tistih programskih skupin, oziroma to je ravno kar v teku, ne, ki izvajajo raziskave pomembne za aktualni družbeni izziv, ne, hkrati omogočili še nekatere nove inštrumente, ne. Poleg tega seveda pa so tukaj zelo pomembni tudi evropski viri v okviru mehanizma, ki ga je prej kolega Stančič omenil, ne, obzorje 2020, ne. Profesor Jerala konkretno ima enega od teh mehanizmov ERC, en velik znanstveni dosežek za slovensko znanost, skozi katerega izvaja te raziskave. Poleg tega, to pa je tudi treba poudariti, ne, pa ima Slovenija neke pomembne raziskovalne infrastrukture. Nekaj je seveda imeti izvrstne raziskovalce, izvrstni raziskovalni sistem, ampak če ti nimaš ustrezne raziskovalne opreme, potem seveda raziskovalnega dela ne moreš izvajati. Ne, Slovenija že zdaj ima nekaj pomembnih kosov opreme, ne, v okviru slovenske reakcije na koronakrizo pa smo se tudi odločili, da bi iz evropskih sredstev kupili še pomemben kos opreme za kemijski inštitut NMR, nuklearno magnetno resonanco, ki je tudi pomembna za oziroma pomaga pri razvoju cepiva. To gre konkretno za evropske sredstva, to še ni potrjeno, tam pa gre za kos opreme vreden 10 milijonov evrov, pa upam, da nam bo v najkrajšem času uspelo tudi to. Doktor Jerala, ali v znanstvenih krogih trenutno bolj tekmujete ali sodelujete v teh prizadevanjih za cepivo? Številne ekipe ga zdaj mrzlično iščejo, komu kaže najbolje? Doktor Jerala, ne slišimo vas. Pa evo, hvala. Torej, oboje, ne, kot je profesor Štrukelj omenil, je torej sodelovanje izjemno pomembno, zato da smo mogoče tisti, ki sicer nismo bili doma na tem področju, lahko začeli delati. Druga stvar je pa seveda do neke mere pa tudi tekmovanje. Ne na zadnje je pomembno, tudi mogoče strateško vidimo, kako se Američani pozicionirajo, Kitajci na drugi strani. In tukaj le moram brez zamere reči, da sem mogoče nekoliko kritičen do evropske reakcije, zato ker mislim, da je priložnost in da bi bil čas, da bi znanost bolj angažirali, recimo izraz Manhattan projekt prihaja na misel, ne, tukaj le mislim, da je svet pred takim izzivom kot recimo neka vojna, tako rekoče, ne, in bi lahko predvsem mobilizirali ta sredstva in ravno to, mislim, ravno pred par tedni bil članek v reviji Science na to temo, kjer so upozorili, da recimo, če bi investirali recimo v 10 tisoč projektov, ne, in bi bila verjetno samo 0,1%, da projekt uspe, bi bilo z 97% verjetnostjo, da bi 5 takih projektov delovalo. Moramo se zavedati, recimo Evropa je izgubila dnevno 3 milijarde, če pogledam samo, koliko je projeciran padec GDP-ja, ne, investicije v znanost so samo en mečken del tega, ne. In če bi prišli do cepiva en dan hitreje, zdaj vemo, govorimo o tem, o tisočih žrtev oziroma milijardah, koliko je bilo pa investiranega v vrste cepiva v tistem prvem, v prvem razpisu, samo dve, ne, samo dve cepivi, razvoj dveh cepiv podpira Evropska komisija v skupni vrednosti 6 milijonov evrov, kar je seveda izjemno malo. Ne. Večji del bo najbrž potreben za proizvodno, ne, recimo razvoj cepiva je manjši,
prispeva manjši delež. In v tem zvezi sem jaz tudi poslal na Evropsko komisijo predlog, da bi to že marca, da bi organizirali neke vrste platformo, kjer bi lahko testirali različne kandidate za cepiva, primerjali med sabo in potem ugotovili, katero je tisto najboljše in s tistim šli naprej. To je bilo nekako izgubljeno in zdaj v bistvu Evropska komisija v bistvu reakcija je ta, da bomo kupovali od tistih proizvajalcev, ki bodo to proizvajali. Zdaj, profesor Štrukelj je omenil, da je AstraZeneca z tem adenovirusnim cepivom najdlje. Jaz bi rekel, da so Kitajci zelo verjetno še dlje, imajo ravno tako adenovirusno cepivo kot inaktivirano cepivo, ki je v bistvu edina preizkušena platforma, ki medtem, ko recimo adenovirusno, na te osnovi nobeno cepivo ni licencirano, zato je najbolj smotrno vsaj za Evropo, da res pogleda vsaj na tej stopni, katera od teh platform, torej ne da se stavi samo na eno, ampak testira več različnih. V ZDA imajo program imenovan Warp Speed, kjer v bistvu podpirajo 5 večjih farmacevtskih družb, od katerih številne v bistvu še sploh niso začele kliničnega testiranja, ampak imajo vse tehnične zmožnosti, da lahko proizvedejo tako veliko število cepiv. Zdaj, če bi se tega lotili mogoče nekoliko širše, z več inovativnimi idejami in potem omogočili testiranje primerjava med sebojno teh cepiv, bi zelo verjetno prišli do optimalnega cepiva. Jaz upam, da bo vsaj zdaj na tej stopni ta primerjava nekoliko bolj na mestu. WHO tudi izvaja projekt Solidarity, kjer bodo testirali več teh različnih platform kot samo Američani. Evropa se pa bojim, da tukaj le v bistvu je igra bolj pasivno vlogo v tem smislu, da več ali manj, razen tega, da podpira tudi nemškega proizvajalca CureVac, samo gleda, kje bo kupila to cepivo. Doktor Stančič, ste želeli nekaj dodati? Hvala lepa. Jaz bi samo zelo jasno rad povedal, da kritike na račun prepoznega odziva ali pa premajhnega odziva Evropske komisije na financiranje odločno zavrača. Mislim, da popolnoma nič niso na mestu razlogi. Poglejte recimo javna sredstva oziroma sredstva na splošno za financiranje raziskav in inovacij na evropski ravni. Približno če vzamemo celoten, torej vse, kar se vlaga v raziskave in inovacije v Evropi, 95% tega denarja ali pa še nekaj več prihaja iz privatnih sredstev, iz podjetij. 5% prihaja iz javnih sredstev. In od teh 5% je zgolj, se mi zdi, 7-8% ne me držati, ne, torej skoraj zgolj manj kot desetina od javnih sredstev je tisto, kar je na ravni Evropske unije. Vse ostalo, oziroma Evropske komisije, vse ostalo so države članice. Skratka, kar hočem povedati je, Evropska komisija je v skladu s tistimi možnostmi, ki jih imamo, zelo hitro dala dodaten denar po fleksibilnosti, ki jih imamo, za raziskave in inovacij, ki jih prej nismo imeli na tem področju, glede torej raziskave in inovacij za potrebe cepiva za korono. Vprašanje, koliko je dala pa Slovenija? Koliko je pa Slovenija se odločila preusmeriti svojega financiranja v tem času, zaradi tega, da bi dodatno financirala raziskave in inovacije na področju koronavirusa v zadnjih 6 mesecih? Ali pa v 3 mesecih. Primerjamo to, zgolj teoretično vprašanje, meni se ni dala nič. Ampak morda me bo državni sekretar popravil. Tako da zdaj jaz te kritike ne sprejmem in jih ne morem sprejeti. Velika večina denarja, še enkrat, prihaja od podjetij in zaradi tega je za nas nujno, da delamo s podjetji. Mi ne zbiramo zmagovalcev. A ne? Zadeva je taka, da imamo, tako kot je bilo rečeno, približno okoli 120 cepiv je bilo predlaganih, se razvija in tako naprej. Torej, to so te zadeve, ki so torej, zelo zgodnih fazah raziskave in inovacij. Okoli 10 cepiv oziroma 10 cepiv je v fazi, ki so kliničnih poizkusov.
od teh desetih cepiv, ki so, torej govorimo o celem svetu, od teh desetih cepiv, ki so v fazi kliničnih preizkusov, je eno iz Univerze Oxford z AstraZeneca in eno iz nemškega podjetja z Pfizerjem dela. Tri so iz Združenih držav Amerike, pet jih je na Kitajskem. Naš cilj je ne zbirati zdaj, kdo bo zmagal, kdo bo dobil te torej končne finančno podporo za pomoč pri proizvodnji, ampak omogoča, da do tega pride. Kdorkoli v Evropi lahko to, te stvari predlaga. Hvala lepa, se upravičujem, da sem bil malenko zdaljši. Hvala. Repliko je želel tudi dr. Brglez, izvolite, na kratko, prosim. Ja, se ni direktna replika na vse skupaj, kar je bilo. Ampak celotna zgodba se je začela s tem, da so se ZDA skušale pridobiti ekskluzivo nad cepivom. In v bistvu tukaj gre za obrambno reakcijo. To ni samo obrambna reakcija za cepivo, to je obrambna reakcija za znanost. Znanost bi v osnovi morala služiti človeštvu. Dobiček je kasnejša zadeva, ko govorimo zgolj o tem. In potem še ena tista načelna, ki je tudi važna pravzaprav za naš odnos do evropskih sredstev, in to je, da so lahko evropska sredstva samo nadgradnja lastnih sredstev, ki jih vlagamo v znanost. Ne more biti drugače. Ne more biti nadomestilo, ker v trenutku, ko je nadomestilo, seveda so interesi malo drugačni. Če hočeš neko vrsto samostojnost, moraš razvijati tudi lastno znanost. Govorim na ravni Evropske unije in govorim na ravni Slovenije. Tako da sem to, da smo te dimenzije ne morejo biti vseeno jasne, in ta strategija preprečevanja ekskluzive je začetek pravzaprav celotne zgodbe. In zdaj smo preko tega, na vso srečo, in lahko tekmujemo, lahko smo solidarni, lahko se gremo to, ampak tudi je en ekskluzivo dolgo, pa nič od tega ne bi mogli narediti in bi nekdo to začel zlorabljati za druge namene, ne za zdravljenje človeštva. Dr. Gašperič, vi ste želeli dodati? Ja, hvala lepa. Jaz zelo dobro razumem čisto vse poglede, tudi poglede kolega Stančiča, ampak za razliko od njega jaz sprejemam kritiko, ki jo je profesor Jerala podal, vse kar zadeva nacionalna sredstva. To se navezuje tudi na to, kar je kolega dr. Brglez povedal. Namreč, dejstvo je, ta država Slovenija ima 10-milijardni proračun. Ministrstvo za izobraževanje ima 2-milijardni proračun. Sredstva za znanost znotraj, ja torej govorimo o javnih sredstvih, za znanost znotraj tega proračuna pa znašajo 200 milijonov evrov. To je vse, kar ta država, to so vsi lastni viri, javni viri, ki jih ta država nameni za znanost in ne dosegajo niti 0,5% BDP-a. Se pravi, mi smo več kot dvakrat oddaljeni od tistega cilja, ki si ga želimo, vse 1% javnih sredstev za znanost in razvoj in šele, ko bodo javna sredstva dosegla ustrezen znesek, ne, tu se popolnoma strinjam, ne, potem jih bomo lahko kombinirali tudi z evropskimi sredstvi. Ne. Evropske sredstva so lahko in morajo biti ustrezna nadgradnja, to je popolnoma jasno, ne, ampak to, da bi vsa razvojna sredstva prihajala samo strani Evropske komisije, to je po mojem zelo, zelo napačna in kontraproduktivna logika. In tukaj se bom rekel, jaz zelo strinjam z primerjavo z projektom Manhattan, čeprav mogoče sam projekt sam po sebi me opozarjajo, da ga mogoče ni najbolj pametno iz političnih razlogov primerjati. Ampak sama ideja, ne, da bi v vsej tej kurativi pa lahko znanost dosegla tisti preboj, ne, in bi prišlo do blaznega povečanja vseh teh prizadevanj, ne, bi bila nekaj, kar zagotovo ne bi bilo slabo za ta prostor. Ne. Ampak čisto konkretno, ja pa moram pritrditi kolegu Stančiču, da v tem akcijskem načrtu era versus korona, ki ga je pa Evropa naredila, ja pa so bila storjena določena prizadevanja na kurativni ravni, jih ne moramo zanikati. In Slovenija pa tudi znotraj tega povečanja programskih skupin, ki sem ga omenil, je povečala sredstva za konkretno te raziskave. Glede, znotraj 200 milijonov govorimo lahko mi o nekaj milijonih, se pravi, to je grev za več ali manj simbolično povečanje, ki pa je bilo napravljeno. Hvala. Gospa Javeva, vi ste tudi želeli repliko? Jaz sem želela samo dodati mogoče par stvari, tri stavke. Seveda se popolnoma strinjam s kolegom Brglezom, mogoče bi samo dopolnila v tem smislu, ker smo že tokrat omenili besedo tekma. Pa sem se jaz zadnje mesece res veliko krat vprašala, moram reči, a je to tekma proti virusu ali tekma proti neki drugi državi, ne? Ali pa kakšni drugi politični opciji, recimo, če grem malo ožje. Tako da jaz, moja
Moja altruistična stran, če lahko tako rečem, upa seveda, da bo ta tekma, kakršnakoli že, namenjena izključno zagotavljanju zdravja ljudem. Ne? Ampak hkrati se je treba zavedati tudi politične realnosti. Prej sem omenila geopolitiko in pač nažalost tudi to pa še zraven, da pač v svetovnem merilu gledano niso vedno ljudje na prvem mestu. Jaz si seveda želim, da bi bilo to drugače, ampak hočem samo reči, da je treba biti tudi politično realen. In me pa tudi zelo veseli sicer, no, da državni sekretar tudi na nek način, kako ne rečem, priznava, da bi bilo treba narediti veliko več, upam pa, da se bo tudi dejansko naredil, se pravi, na nacionalni ravni veliko več za znanost. Eno pod vprašanje, gospa Jojeva, ravno na to, nikoli ne bomo varni vsi, če cepiva ne bodo dobili tudi najranljivejši. Pojavljajo pa se vprašanje, kako bodo to cepivo lahko shranjevanje manj razvite države, glede na vsa, bom rekla, tehnične zahteve na shranjevanje pri določenih temperaturah in določenih standardih. Kaj lahko tukaj sploh stori EU, da bo ta distribucija zdravila nekako cepiva pravična? Ja, to je zdaj tudi mogoče malo bolj strokovno vprašanje glede shranjevanja in to, ampak glede na to, da smo zelo glasni v tem, da bo vse, kar se bo zdaj dogajalo, ne samo transparentno, ampak tudi konec koncev solidarno oziroma enakopravno, se pravi za cel svet, ne samo za Evropsko unijo kot tako, se mi zdi, da bi se to, mislim, jaz razumem to kot, da bi se dalo reševati tudi te zadeve na tak način, da bi bilo to cepivo dejansko res dostopno tudi najranljivejšim oziroma, kako ne rečem, tretjim državam ali pa državam v razvoju. Zdaj, kako v praksi, pa mogoče lahko bolje stroka odgovori na to vprašanje. Ampak jaz sklepam ali pa verjamem, da bi se dali. Doktor Jerala, še prej ste želeli repliko? Ja, samo na kratko bi gospodu Stančiću odgovoril. Mislim, da ni treba neke prizadetosti. Mislim, se popolnoma strinjam, da večino sredstev seveda prispevajo države članice, ampak tukaj ima Evropska unija le tisto možnost, da dejansko nekako doda neko dodano vrednost, koordinacijo, in jaz mislim, da to je bila priložnost, ki je bila mogoče zamujena. Ne? V tem smislu, da bi na nivoju Evropske unije organizirali primerjavo različnih platform in potem združeno, ampak zdaj je pač že nekoliko prepozno. Glede slovenskih sredstev pa, torej ARRS je omogočil, da programske skupine svoje siceršnja sredstva namenja v smer bitke za COVID in kar se naše programske skupine tiče, smo vse ostale projekte zamrznili več ali manj in seveda se usmerili v to. Računamo pa seveda, da bomo seveda dobili sredstva, razpis je pa trenutno v teku. Doktor Stančić, zelo na kratko, prosim. Hvala lepa. Jaz bi zgolj podaril pravzaprav te tri izhodišča strategije. Kot prvo, želimo zagotoviti hiter dostop in dovolj velike količine za države članice in za prebivalstvo. Drugo, želimo zagotoviti pravičen dostop do cenovno dostopnega cepiva v EU in po celem svetu. In obenem Evropska unija bo storila vse, kar lahko, da zagotovi, da bomo imeli vsi narodi tega sveta dostop do cepiva. Torej, v tej krizi, kot sem že rekel, ni prostora za me first in Evropa ni otok. Evropejci bomo varni šele takrat, ko bo ves svet varen pred virusom. In prav zaradi tega tudi Evropska unija z mednarodnimi partnerji vodi ta tudi globalna prizadevanja za univerzalni dostop in dostop do cepiva. In skupaj smo pravzaprav imeli tudi to veliko mednarodno donatorsko konferenco, ker smo zbrali skupaj že 10 milijard evrov sredstev, kar je bistveno več, torej četrtina več kot tisto, kar smo na začetku načrtovali. Torej vidimo se, da želimo, torej kot globalni igralec, ki želimo delati s celim svetom in na noben način ne delati, torej zapreti se in delati samo v nekem ozkem interesu v Evropski uniji. Doktor Štrukelj, izvolite. Hvala lepa. Zelo na kratko. Poslanka Jojeva je lepo povedala, geopolitičnost tukaj igra veliko vlogo in na vso srečno zaradi samopašnosti svetovne politike raziskave, raziskovalci in znanost lahko tukaj pridobiva. Kaj to pomeni? Skratka, gre za tekmo in v tekmi je vedno zmagovalec tisti, ki lahko nekaj razvije, tako da tukaj si ne bomo zakrivali oči. Je sodelovanje pa je tudi tekma. No, ampak kar se pa zadeva slovenskih sredstev, žal zelo nizka, ampak so, moram je tu bran agenciji za znanost, skratka, nekako 3 milijone
je bilo zdaj danih za zadnji razpis. Zadnji razpis je končal 16. tega meseca, tako da nekaj malega je, ampak na vso srečo znamo stopiti skupaj in pravzaprav preusmerjamo sredstva iz drugih projektov v ta razvoj. Tako da Slovenija tukaj igra pomembno vlogo, na svojo majhnost, absolutno. Bi bil pa res vesel, tako kot je profesor Irala rekel, če bi tukaj Evropska unija stopila skupaj. Imamo nedavne izkušnje z maskami in z ostalo zaščitno opremo in vemo, kako smo se kot sosedi obnašali in ne kot ena skupnost. Doktor Štrukl, vas lahko tukaj vprašam ravno o tej dostopnosti. Kaj pa pričakujete? Kakšna bo cena cepiva? Se bojite, da farmacevtska podjetja cepiva ne bodo ponudila po proizvodni ceni, da nima? Pričakoval sem to vprašanje, pravzaprav sem ga hotel kar sam načeti. Nekako smo špekulirali. Gre za kalkulacije. Glede na to, da je velik uložek za strani različnih skladov, vi morate vedeti, da so tukaj tudi privatni skladi, kot je recimo torej Bill Gates sklad in vsi ostali, ki so doprinesli k temu, da gre razvoj hitro, pa tudi svoje državni skladi, ne na zadnje sklad Evropske unije, pričakujemo, da bo cena subvencionirana. Zelo težko govorimo o ceni, ampak glede na cepiva bi lahko rekli, zdaj bom tako res na široko rekel, od 20 do 90 evrov. In če pogledamo, da nam je država omogočila turistični bon za 200 evrov, pa vprašamo vsakega posameznika, a ne bi bilo mogoče pametneje, da se cepimo, pa da potem vidimo, če ostane še kaj za morje. Skratka, se nam zdi, da je Slovenija ravno dober model, ker smo majhni, da bi tudi cepivo, ko bo na razpolago, bilo subvencionirano in da precepimo najširšo možno populacijo. Pričakujete, da bi bil za zaščito dovolj en odmerek, recimo cepiva proti gripi, da nima ne ponuja 100-odstotne zaščite. Se tukaj lahko obeta 100-odstotna zaščita, recimo, če se bodo ljudje cepili, ste že tako daleč, recimo? Večkrat rečemo, da je to vprašanje za milijon dolarjev, pa dajmo začeti kar z milijardo, da bo lažje. Ne, tega ne moramo predvideti. Žal korona skupina ne kaže na eno veliko stabilnost, govorim vsi virusi, ki so v tej koroni. Če prihaja do raznih mutacij, seveda se lahko zgodi, da bo cepivo razvito, pa ne bo popolnoma učinkovito. Po drugi strani pa ne vemo, ali gre za kratkotrajno učinkovitost, torej tvorbo protiteles, ali za daljšo. Ampak naenkrat smo kar optimisti, verjamemo, da bo nekje mogoče večja stabilnost, kot govorim za virus, kot je to pri virusih, ki povzročajo različne gripne obolenja. Tam veste, da je ogromno subtipov, ki lahko kombiniramo med seboj, imamo nekako zdaj 18 različnih. Tukaj ne vemo, odgovora še nimamo. Upamo, da bo vsaj kratkoročna mogoče zaščita prisotna. Je pa zanimivo vprašanje, zakaj pravzaprav ne zbiramo plazme tistih bolnikov, ki so preživeli in ki so seveda tudi na nek način imajo protitelesa. To bi bila recimo pasivna imunizacija za zaščito tistih najbolj ranljivih skupin. Vse ostale, in to jaz večkrat podarjam, vse ostale neranljive skupine, kot so otroci, kot so torej mladostniki sicer, zdravi odrasli, pa se moramo soočiti s tem, da nas virus čaka. Skratka, če imamo cepivo, koga bomo imeli, je super, dokaj ga nimamo, moramo iti naprej, ekonomsko, to, kar delamo, ta trenutek ne zdrži. Ampak to je že druga tema, če se vrne na cepivo, upamo, verjamemo, da bo vsaj kratkoročna zaščita dovolj dobra. Doktor Irala, ko bo cepivo enkrat na voljo, kdo bo najprej cepljen? Govori se nekako, da bodo ne bi bili to zdravstveni delavci. Tako, zagotovo bodo to zdravstveni delavci, ker so najbolj izpostavljeni in tudi v prvi vrsti in seveda moramo tudi zagotoviti, da bodo lahko svoje delo upravljali še naprej. Ampak jaz sem prepričan, da v tem potekajo že precejšnje debate, ne nazadnje je to tudi etično vprašanje. Zdaj, jaz ne bi rekel, da je mogoče nujno, da se bojo starejši najbolj cepili, ker v bistvu pri starejših ljudeh je imunski sistem se slabše odziva in bo najbolj tudi razvil slabšo odpornost, torej mogoče bodo starejši posredno ščiteni tudi preko drugih. Tako da, ne vem, trenutno potekajo seveda testiranja v različnih starostnih skupinah in najbolj bodo rezultati tega testiranja pokazali, katere skupine so najbolj zaščitene, se najbolj odzivajo, ne. Potem bo pa pač potrebno določiti nek vrstni red, ker seveda ne bo na voljo cepiva istočasno za vse hkrati. Dobili smo vprašanje v spletni klepetalnici. Gospod Matjaž Marin sprašuje, ali bo cepivo varno za otroke? Če mene vprašate, jaz zagotovo. Jaz mislim, da otroci so tisti tudi najmanj izpostavljeni pri tem in jaz mislim, da njihov imunski sistem se lepo odziva, tako da trenutno mislim, da testirajo od še 18. leta starosti naprej, ker seveda mora iti za prostovoljce, ampak jaz mislim, da glede tega ne bo najbolj posebnega problema.
Doktor Štrukelj, kako pa kaže z razvojem zdravila? Ta teden odmeva novica, da so znanstveniki v klinični študiji ugotovili, da je lahko zdravljenje s steroidom, deksametazonom, da bistveno zmanjša smrtnost med najhuje bolnimi. Sliši se kot zelo obetavna novica. Ja, tukaj moramo biti zelo natančni. Deksametazon je klasično staro protivnetno zdravilo, tako kot imamo tudi podobno zdravilo iz te skupine. To ni zdravilo proti virusu SARS-CoV-2, ampak je nekako ene vrste podporno zdravilo. Absolutno je dobro, da so naredili študije in mi smo že skozi nekako pričakovali oziroma priporočali, da se pri tistih najbolj ranljivih, namreč vedeti morate, da ko virus nastopi v drugi fazi, torej ko nekako okuži spodnji del dihal, takrat nastopi tako imenovan citokinski vihar. To pomeni, da naše telo odreagira močno in začne sproščati vse medijatorje, torej vnetje se poveča. In ker se vnetje poveča, moramo dati protivnetna sredstva, da zmanjšamo to potencialno škodo, ki jo telo samo sebi naredi. Tukaj imamo to zelo znana stara zdravila. Recimo mi ljudje če bi pri španski gripi imeli en tak deksametazon, ne bi bilo toliko smrti. Ampak še enkrat, to ni zdravilo, ki bi zmanjševalo kakorkoli ali okužbo ali razmnožitev samega virusa. Nekako je indicirano za tiste hude primere, ko so ali torej bolniki priključeni na ventilator ali pa pri splošni hipoksiji in tudi kaže se, razmerje je 5:1. To pomeni, mogoče bi od 5 smrti eno nekako preprečili, kar je seveda z etičnega vidika zelo veliko, za posameznika ogromno, ampak sicer to ni zdravilo. To je samo pomožno zdravilo, drugače pa razvoj zdravila je tako, veliko si obetamo od remdesivira, favipiravir je celo boljši, ker je peroralno sredstvo, da bi pa rekli, da imamo res tako dobro zdravilo, ki bi nas popolnoma zavarovalo, tega pa nimam. Problem pri virusu SARS-CoV-2 mešta je to enojačni RNA virus, kjer so mutacije močno prisotne in se lahko zgodi, da določen sev na določeno zdravilo ne bo reagiral. Tudi tukaj ga tekma. Prej lahko rečemo ali pa skupno sodelovanje. Na tem področju so Kitajci izjemno veliko naredili, dela se seveda tudi v Združenih državah Amerike in v Evropi, ampak bolj stavimo nekako na cepivo kot na zdravilo. Izvolite, doktor Jerala. Ja, če lahko sam še svoj pogled dodam zraven, jaz bi precej stavil na monoklonska protitelesa, ker je bilo razvitih precej protiteles, ki neutralizirajo virus in trenutno poteka več kliničnih faz, tako da mogoče bo že jeseni na voljo kot terapija, ampak seveda to velja samo za zdravljenje hudo bolnih, ne pa za ustavitev pandemije. Doktor Jerala, glede na to, da cepivo razvijajo zdaj številne ekipe, ali to pomeni, da bo potem na trgu na voljo več različnih cepiv, recimo proti novemu koronavirusu? Ja, zelo verjetno, čeprav do neke mere to zna biti problem, ko bo prvo cepivo licencirano, v bistvu kasneje ne bodo več mogli slepi preizkusi, ker bo na voljo že neko cepivo in bo možno samo primerjave. Zdaj, zelo verjetno, da v ZDA ne bodo pustili, da če bo enkrat kitajsko cepivo licencirano, da ne bodo šli več naprej s svojim razvojem, ampak zelo verjetno, da vsaj par različnih platform bo prišlo relativno istočasno trg. So pa precej podobne. Ne? Moram povedati, da vsa ta cepiva, ki so trenutno v kliničnih fazah testiranja, so vsa na osnovi celotnega spike proteina virusa in tukaj je po svoje neke vrste monokultura in zna biti, da mogoče, če se ne bo izkazalo, da dobro deluje. Čeprav jaz moram reči, da sem kar prepričan, da bo to cepivo, recimo, ki ima AstraZeneca, da bo dejansko delovalo. Bolj je mogoče tudi vprašanje, a bo pandemija trajala dovolj dolgo, da bo tudi res lahko testirali, dobili zadostno število statistične zaščite pred delovanjem cepiva. Vemo, da je bilo precej epidemij, recimo ebola, zika, SARS, kjer so cepiva pripravljala, pa je epidemija že izvenela, čeprav se bojim, da tukaj ne bo imeli te sreče. Doktor Štrukelj, kaj pa imunost? Ali so že tukaj kakšna novejša dognanja? Ali to, da ima nekdo proti telesa v krvi, tudi pomeni, da je morda bolj odporen na virus kot nekdo, ki jih nima? Nedvomno so vsi, ki so prišli skozi okužbo ali velika večina tistih, ki ima normalno delujoč imunski sistem, imajo protitelesa. To so dve vrsti protiteles, tako IgM kot IgG. Ne vemo pa še, kaj to pomeni. Upamo, da so to neutralizirajoča protitelesa, ki bodo preprečili vsaj za kratek čas ponovno okužbo. Imamo že primere v Južni Koreji, na Kitajskem in pa v Japonski, kjer so se ponovno okužili posamezniki,
ampak to verjetno zaradi njihovega slabšega imunskega sistema ali pa gre za bolnike, ki imajo zdravila, ki zmanjšujejo delovanje imunskega sistema. Torej, ta trenutek je prezgodaj, da lahko rečemo, protitelesa, imunost oziroma prekuženost je tista, ki nas bo varovala skozi daljše obdobje. Absolutno pa nastanek protiteles je dokazan in seveda zanimivo je recimo eksperiment, ki ravno ko govorimo o Oxford in AstraZeneca kombinaciji, kjer so na primatih, to je zadnja faza predklinike, 6 opico torej so cepili, 6 niso, vse so okužili torej namensko z SARS-CoV-2 virusom in tiste opice, ki so bile prekužene, ki so bile cepljene, so imele enak titer virusa v nosni sluznici, kar pomeni, da virus se je prijel, oziroma je lahko vstopil, vendar so pokazali popolno asimptomatsko sliko. Kar pomeni, če že drugega ne, in to verjamemo, bo cepivo bistveno zmanjšalo simptome. Nekaj podobnega, kot vidimo tudi pri gripi in če preprečimo, če spravimo celo pandemijo na nivo enega rahlega prehlada v narekovajih, potem smo naredili ogromno. Potem bo to rešena zadeva. Predlagam, da zaključimo s to relativno optimistično mislijo. Hvala vsem gostom za zelo zanimivo debato na zelo aktualno temo, v kateri verjamem, da bomo v prihodnjih tednih in mesecih slišali še ogromno. Hvala tudi vsem, ki ste nas spremljali. Naslednji spletni seminar sledi že v torek, 23. junija, beseda pa bo tekla o EU v novi globalni realnosti, vabljeni k spremljanju in sodelovanju. Še enkrat najlepša hvala vsem in nasvidenje. Hvala. Hvala lepa. Lep pozdrav.